Lep pozdrav v današnji Kulturi na televiziji Celje, spoštovane gledalke in gledalci, v kateri vam bomo predstavili jubilejno razstavo o 50-letnici delovanja likovne sekcije pri Kulturno-prosvetnem društvu Svoboda Celje. Celjski likovniki v letu 2024 beležijo 50-letnico svojega delovanja in v ta namen so v mesecu novembru na ogled postavili impozantno razstavo, na kateri so pod naslovom Svoboda ustvarjanja 50 let celjskih likovnikov njihovi člani predstavili svoja slikarska in tudi kiparska dela. Likovna, še posebej slikarska ustvarjalnost je bila in seveda še vedno je v Celju dobro razvita, saj je v mestu ob Savinji vrsta tako akademskih in tudi ljubiteljskih slikarjev. In slednji so pred 50 leti čutili potrebo po povezanosti in združevanju in tako, torej leta 1974, pri Zvezi kulturnih društev Celje ustanovili najprej neformalno skupino likovnikov, ki je v letu 1975 prerasla v samostojno društvo DLAC, Društvo likovnikov amaterjev Celje. S kasnejšim razvojem pa se je društvo najprej pod imenom Likovna sekcija Februar leta 1993 vključilo v eno najstarejših celjskih društev, Kulturno-prosvetno društvo Svoboda Celje, v sklopu katerega deluje še danes. Danes v sklopu te likovne sekcije v Celjski Svobodi deluje 70 članov, od tega 60 slikarjev in 10 posameznikov, ki ustvarjajo v keramiki. In v počastitev 50. jubileja so v občasnih razstavnih prostorih Muzeja novejše zgodovine Celje pripravili reprezentativno razstavo, ki so jo pod naslovom Svoboda ustvarjanja 50 let celjskih likovnikov odprli v ponedeljek 4. novembra letos, na njej pa 40 avtorjev razstavlja preko 50 slik ter nekaj izdelkov iz keramike. Izjemno kakovostna razstava obiskovalca kar prevzame z vso pisano paleto najrazličnejšega likovnega izraza in likovnih tehnik, ter seveda izpovednih estetik. Izbor za razstavo in postavitev je pripravil likovni pedagog, slikar, podpredsednik društva ter vodja številnih likovnih izobraževanj Tomaž Milač. In kako ocenjuje razstavo? Odlično, ja, tukaj je v bistvu nek prerez, kaj sploh delamo v društvu, in seveda to obeležitev 50. obletnice sekcije, likovne sekcije Svoboda, se mi zdi naravnost fantastično, da smo naredili eno tako lepo razstavo. Kot uredniki jubilejne razstave pa so poleg Tomaža Milača sodelovali še predsednica društva Renata Kosi, Silvo Lavtižar, profesorica Darja Poglajen, ki je tudi vodila otvoritveni program razstave, Štefi Videčnik, Viktorija Nendel in Darja Štiherl. In kako vidi razstavo predsednica društva? Čudovita. Naši člani so res pravi umetniki. Bi rekel, da so skoraj akademski slikarji. Z dolgoletnimi izkušnjami, seveda pod dobrim mentorstvom. To je rezultat dobrih mentorjev vseh teh 50 letih. O pomenu 50-letnice celjskih likovnikov pa sta oba takole razmišljala. Ja, 50 let je odlična letnica, res je pravi mejnik 50 let, polovica KPD Svoboda Celje, KPD obstaja 105 let, torej po 55 letih so ustanovili to sekcijo. Prvi predsednik te likovne sekcije Stanislav Petrovič Čonč, ki je tudi z nami danes. Zvrstilo se je v teh letih 15 predsednikov, jaz sem 15. po vrsti. Različna so bila obdobja, trajanja mandatov, skratka in tudi članstva. Pred 5 leti smo že imeli 100. obletnico društva, zdaj pa praznujemo 50. likovne sekcije, to so že ene številke, to je že neka tradicija, lahko rečemo. In vsekakor spremljam to z navdušenjem, tudi kot podpredsednik sem še malo aktiven, tako da sem zelo vesel. Prvi predsednik še takratnega DLAC, Društva likovnikov amaterjev Celje, je bil Stanislav Petrovič Čonč. Sledili pa so mu Franc Klemen, Jože Perčič Puškin, Božidar Ščurek, Rajko Demarti, Ivana Zajc-Cizej, Branka Primc, Ljuban Šega, Vinko Pajek, Amina Kolarič, Jelka Gorenjak, Milan Rožman, Biserka Klajnšek, Tomaž Milač in sedaj Renata Kosi.
Eden od soustanoviteljev in prvi predsednik celjskih likovnikov, slikar Stane Petrovič Čonč, je danes vesel, da sekcija v vseh teh 50 letih tako uspešno deluje. Vsekakor vesel sem, da je iz teh 50-letnih izkušenj oziroma izobraževanj zraslo kar v slovenskem merilu zelo kvalitetnih slikarjev in slikark, kiparjev, oblikovalcev, tako da danes lahko si samo čestitamo. Vsekakor pa je Stane Petrovič Čonč danes vesel, da ta obletnica in predvsem njena jubilejna razstava potrjujeta kakovostno rast likovnega ustvarjanja pri društvu. Vesel pa sem, da je ta obletnica častitljiva, ki je tudi za sabo pustila kar lepe sledove. To pa je kvaliteta, se pravi rast kvalitete ljubiteljskega ustvarjanja, za katero smo se vedno zavzemali, predvsem pa za izobraževanje vseh teh nadebudnih likovnikov, ki prej niso našli nekega pravega odziva sekcije in društva na likovnem področju, prej pri Zvezi kulturnih organizacij Slovenije, kasneje pa pri sami, bi rekel, centralni slovenski organizaciji z zlato paleto je seveda obrodilo sadove in danes lahko rečemo, da je nivo kar zavidljiv. In slikarji, 3 izmed njih smo ujeli v našo kamero. Krasna, mislim, da je vrhunec vseh naših dejavnosti do zdaj in zdaj se izkaza res, da smo bili pridni in tako se vidi na sliki. Ja, zelo lepo, zelo raznovrstna dela, skratka dobra razstava, uspešni so. Jaz smo veseli, da je naše društvo že toliko let obstaja in mislim, da je prekrasna razstava, da vabimo vse, da pridejo pogledati občane celjske občine. In kako te 3 slikarke, ki so seveda tudi razstavljale na tej razstavi, vidijo prehojeno pot 50 let celjskih likovnikov. Prav srečna sem, da sem dočakala, da je taka 50. obletnica, to je tudi velika stvar za naše Celje. Ja, super, sem vesela, da jim je uspelo obdržati likovno sekcijo, ki je zdaj, mislim, da tudi kar likovno društvo, tako da super. Ja, to že celo leto imamo res razstave, lahko rečem, da mesečno in v Celju in izven Celja. Tako da v bistvu moram reči, da letos skoraj vsak mesec, da že včasih ne veš, kam si dal sliko. V vseh teh letih pa likovni ustvarjalci, člani celjskih likovnikov s svojimi deli seveda niso bili in niso prisotni le v lokalnem okolju, saj se pojavljajo na razstavah, slikarskih kolonijah in ekstemporah tudi izven domačih logov, tudi v tujini. Naši člani in članice so prisotni na številnih delavnicah, ekstemporih, likovnih kolonijah v drugih regijah, od Primorske do Prekmurja, skratka, in dosegajo tudi lepe rezultate, nagrade, 1., 2., 3. Zdaj, posameznik kot Tomaž Mlad seveda razstavljam, seveda to sem pa še samo povezan z društvom, to je le ljubiteljsko društvo, ampak smo zdaj tudi bili povabljeni bivši predsedniki, da lahko tudi zraven sodelujemo in v ta namen je tudi moja slika danes tu. Razstava sodi v 2-letni projekt KPD Svoboda Celje. 2. leto bodo pripravili vrsto likovnih izobraževalnih delavnic ter izdali brošuro o 50-letnici celjskih likovnikov. Kakšen pa je njihov pogled v prihodnost, kakšni so njihovi načrti in želje? Ja, mi smo optimistični, mislim, da entuziazma, energije, ustvarjalnosti nam bo zmanjkalo. To povezovanje je zelo pomembno, pomembno tudi to, da imamo starejše, mlajše in da se naše članstvo pomlajuje, kar je zelo pomembno. Ja, ne vem, želim vse najboljše društvo, da še naprej se ustvarja, da se širi, da sprejema nove člane
in da gremo s polno paro naprej. Ja, tako bi rekla, ne, da jim želim še veliko uspeha, ker imajo res zelo dobre slike, pa da še kaj sodelujemo skupaj. Naslednjo leto sicer ne bo v takem tempu, ko je zdaj bilo ampak imamo v plani sigurno nekje okrog 5-6 razstav v naslednjem letu, pa tudi v keramiki in v izobraževanju bomo isto naprej vpeljali to nit, ker delamo dosti na usposabljanju naših članov, tako da smo, mislim, da kar zelo aktivni, ne. Želim pa si, da in upam, da bodo za mano sprejeli tudi sposobni mentori in da bodo nadaljevali to našo pot. Na otvoritvi pa sta razstavo pozdravila tudi podžupan Mestne občine Celje Samo Seničar in direktor Muzeja novejše zgodovine Celje dr. Tonček Kregar kot gostitelj razstave. Izjemno kakovostni kulturni program pa so izvedli 3 mladi glasbeniki, dijaki Prve gimnazije v Celju, pevka Hana Ravnak, Eva Rojko na čelu ter Gal Gros na klaviaturah. Izjemno kakovostna jubilejna razstava v 50-letnici celjskih likovnikov je vzbudila nemalo zanimanja in odziva občinstva.